Jaz bom predstavila to tradicionalno šesto istrsko povorko v Kopru, v okviru katere se bojo najprej odvijale otroške delavnice v Kopru, torej ob 9 delavnica Full Cool, kjer bojo dejansko izdelovali vozove za otroke. Na to nastop plesne šole Fiona, ki bo v taverni ob 10. uri. In ob 10. uri bo tudi potekala delavnica za otroke v okviru Društva prijateljev mladine. Prav tako bomo letos kot novost si izposodili Društvo prijateljev mladine iz Izole, ki nam bo organiziralo sejem rabljene pustne opreme za vse tiste, ki se bojo zadnji trenutek odločali iti na pustovanja. No, povorka bo krenila ob 11. uri, letos je trasa nekoliko spremenjena in sicer na štart je na Vojkovem nabrežju, po Pristaniški ulici, zaključek pa na Ukmarjevem trgu, kjer bo sledila zabava z navihanimi lisjaki. Poleg tega se pa zvečer ob 20. uri odvija tradicionalno 11. pustovanje v Hrstovlje skupino Nemejugad in Ksaksid. Naj omenim, da še letošnja novost je tudi v sodelovanju z zavodom Otok Koper bo potekalo tudi izbira najboljše pustne izložbe trgovin v mestnem jedru Kopra. Vsem pa bomo nagrade podelili na Ukmarjevem trgu, predvidoma ob 15. uri. Pustne maske in pustni vozovi bojo tako prejeli bone v vrednosti 400 evrov, vozovi torej automatic servis in pa Mercator Vina Koper in pa tudi nagrade, ki jih bojo podelili Agraria Koper in pa Mlinotest Kruh Koper. Pri nas se tradicionalno odvija tudi v torek, bolj povorka predšolskih otrok v organizaciji Društva prijateljev mladine ob 10. uri krenejo iz taverne po mestnem jedru.